ljudje dežela ogromnih nasprotij, kjer sta prisotna blišč in beda, ter vladajo velike razlike med mestom in vasjo. Dežela eksotičnih rastlin in živali, pikantne hrane, kokosovih palm, rikš in hkrati tudi država z več kot 1 milijardo prebivalcev. Ogromno ljudi živi v pomanjkanju. Bivajo na cesti ali pa v hišah iz kartona ali blata. Nimajo ne elektrike, ne tekoče vode. Denar pa si poskušajo prislužiti na različne načine.